Na novo glasbeno misijo pa so se podali člani zasedbe Viktori in nastala je še ena pesem, ki budi tudi domoljubnega duha. Glasbena skupina Viktori želi s pesmijo povezati glasbo in turizem. Navdih črpajo iz ljubezni in domoljubnosti. Ljubezen je itak neizčrpen vir, ne? Domoljubnost pa jaz mislim, da je potrebna, ker vsak človek čuti in potrebuje neko pripadnost, kje je, kje ima korenine, kam gre. In oboje je izvrsten vir črpanja emocij in energije in tako naprej. Njihova pesem Zelena dežela je že ponarodela. Da pesem postane del narodne zavesti, pa mora vsebovati naslednje prvine. Jaz mislim, da jo morajo ljudje začutiti kot svojo. Mora sami sebe videti v njej. Se pravi, ne vem, v primeru Zelene dežele so bili to večinoma ljudje, ki so šli s trebuhom za kruhom, pa so potem nazaj prišli in so ugotovili, koliko je pa res doma lepo, oziroma, ko prideš v tujino, da si tujec v tuji deželi.